Glede na to, da smo se v zdajšnjih časih znašli v neki čudni situaciji, ko smo vsi prisiljeni ostati doma in več časa preživeti online, ampak verjamem, da tega časa ne namenjate zgolj obupavanju na tem, kakšni hudi situaciji smo, ampak da ga namenite tudi razvoju, rasti vašega podjetja in izobraževanju na področjih, kjer prej morda niste namenili toliko časa ali pozornosti. Zato vam vsem priporočam, da si pogledate brezplačen webinar o oglaševanju na Facebooku, ki ga je za vas pripravil Žan Nekrep. In sicer povedal vam bo vse od A do Ž o tem, kako najbolj uspešno oglaševati svoje podjetje na Facebooku, tako da najboljše, da greste kar prečekirati.